v gospodinstvih pri uporabnikih, tiste, ki uživate jajca, najdemo tudi embalažo od jajc in jajčne lupine. Jajčne lupine so tudi kar priročne posodice za vzgojo sadik, vsaj v prvi začetni fazi. Jajčne lupine moramo, preden jih uporabimo za sajenje, jih moramo predhodno posušiti, da so suhe jajčne lupine. Nato jih napolnimo zemljo, substratom za vzgojo sadik in posejemo. Lahko pa uporabimo tudi samo kartonsko embalažo kot podstavek jajčnim lupinam ali samostojno. Slabost pri tem sistemu je, da so posodice dokaj plitve in tudi jajčne lupine recimo ne prepuščajo vode, zato moramo biti pri zalivanju zelo previdni. Ker želimo na našem balkonu imeti tudi nekaj rožic, ampak takih bolj koristnih, smo se odločili, da vzgojimo tudi sadike črne kumine. Ravno tako potrosim po 2-3 zrni. Ob črni kumini bomo še nekaj peteršilja posejali. Tukaj je še malo preveč, pa mi bomo prestavili na to. Tukaj pa smo že. Seme prekrijemo s tanko plastjo zemlje. Rahlo potlačimo, da izboljšamo stik med zemljo in semenom. Te sadike bomo kasneje presadili v večje posode, ko bodo imele dva prava lista. Tukaj še posadimo nekaj paprik in nekaj kumaric, ki jih bomo tudi vzgojili na balkonu. Za kumare smo se odločili, da bomo posejali mini mehiške kumare, ki plezajo in imajo take drobne plodove, ki jih bomo lahko uživali med delovnim časom, med odmorom, za malico. Dobro, prekrijemo zemljo. Semena paprike je tudi priporočljivo namakati. Eno noč pred setvijo jih lahko namočimo v vodi ali v kakšnem kamiličnem čaju, da razkužimo seme in izboljšamo kalitev. Lahko pa tudi brez namakanja seveda posejemo. Po setvi dobro poškropimo z vodo, z mlačno vodo, ki je postana, in damo na okensko polico, dokler ne skalijo.